V Parku vojaške zgodovine, Arhivu Republike Slovenije in Zavodu za šolstvo nadaljujejo s pedagoško-zgodovinskim projektom Zbrali smo pogum. O bližajoči se 30. obletnici samostojnosti Slovenije so pripravili še drugi del, ki obsega več izobraževalnih sklopov in je že na voljo na spletnem portalu projekta, so sporočili iz Parka vojaške zgodovine. Na spletni strani www.zbralismopogum.si so na ogled spletna razstava trije krajši izobraževalni filmi in učno e-gradivo za šolarje in učitelje. Vsebina je razdeljena na tri sklope, ki so vezani na tri ključna obdobja zgodovine osamosvajanja Slovenije. Čas plebiscita za samostojno in neodvisno Slovenijo, obdobje osamosvajanja s prejetjem osamosvojitvenih aktov in razglasitvijo samostojnosti ter čas vojne za obrambo samostojnosti in suverenosti. Prvi del projekta je bil dostopen že lani decembra. Letošnjo pomlad pa vsebinam dodajajo še drugi in tretji del. Predstavljeni bodo bistveni dogodki osamosvojitve Slovenije ter vojna za Slovenijo z odhodom zadnjega vojaka Jugoslovanske ljudske armade iz Slovenije. Izbor imena Zbrali smo pogum korenini v okoliščinah tedanje Jugoslavije v brezupnem gospodarskem stanju in gromozanski inflaciji ter primežu nacionalnih in družbenih napetosti. Kar smo v tistih dneh potrebovali, je bil prav pogum. Z vero v boljšo prihodnost smo se odločili za samostojno in neodvisno demokratično državo, ter jo obranili v vojni, pojasnjujejo. Rdeča nit celotnega projekta je zato pogum, ki so ga Slovenci pokazali v času osamosvajanja in dokazali v času zmagovite vojne.